vodilni svetovni proizvajalec rešitev za stanovanske, poslovne in industrijske električne inštalacije, distributor električne energije za nizko in srednjo napetost ter močnostno elektroniko in polprevodnike. Poleg tega proizvaja tudi izdelke tehnične keramike, orodja in naprave ter izdelke iz plastike in tehnične gume. Sedež podjetja ETI je lociran v centralnem delu Slovenije, v Izlakah. Ker živimo v stičišču različnih kultur, lahko razumemo pričakovanja ter prepoznamo želje strank iz različnih držav. Smo zanesljiv mednarodni poslovni partner. Pomemben del naše strategije je internacionalizacija, kar smo dosegli z ustanovitvijo naših hčerinskih podjetij. Prisotni smo v Bosni in Hercegovini, Srbiji, na Slovaškem, Nemčiji, Ukrajini, Litvi in Rusiji. Naše proizvode uspešno tržimo v več kot 60 državah po celem svetu. Naša več kot 50-letna tradicija v kombinaciji z dolgoletnimi izkušnjami in našim lastnim znanjem nam prinaša stabilnost in nam omogoča varno poslovanje v prihodnosti. Dober večer in prijeten pozdrav vam želimo, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci. Prav lepo pozdravljeni v tokratni oddaji Gost tedna. Z menoj v studiju je Jani Maksimilijan Tušak, novi zagorski župnik, ki je pred 2 letoma v naši župniji že kaplanoval. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljen, Tomaš. Pozdravljeni tudi vsi gledalci, ki naj ogledajo. Ne bo tudi ta oddaja ena lepa priložnost, da se še bolj spoznamo. Z mnogimi se že poznamo, ampak da nekako je tudi to ena lepa spodbuda, da nekako nekoliko več drug o drugemu zvemo, predvsem pa tudi, da vzpostavimo ene lepe odnose. Letos poleti ste v Zagorju zamenjali dozdajšnjega dolgoletnega župnika Matjaža Križnarja. Ljudje so vas v tem obdobju že lahko spoznali. To je bila v Zagorju kar velika sprememba. Tudi za vas in kako se počutite v Zagorju? Ja, verjamem, da je bila to kar ena velika sprememba za Zagorje. Gospod Matjaž je bil v Zagorju 14 let. Veliko je v tem času naredil. Če pogledamo že samo župnijsko cirko, je lepo obnovljena. Potem so tudi tukaj mnogi pastoralni dogodki. Res pušča njegovo delo en velik pečat, njegove ljubezni, tudi njegove mladosti, ki jo pušča nekako v tej župniji. Jasno, tudi zame je bila ta novica, da prihajam nazaj v Zagorje, novica, ki me je sprva šokirala. Po drugi strani pa človek vedno znova tudi ob takih trenutkih obnoviš to, kar si pri posvečenju obljubil. Gospod, ti si me poklical in jaz grem tja, kamor želiš in tudi v tem duhu sem prišel nazaj v Zagorje. Jasno pa se mi zdi, da je bilo tudi zame to en poseben čas, ko je bilo potrebno videti župnijo tudi v drugačni luči, kot jo gledaš kot kaplana. Ne? Kot kaplan dejansko počneš bolj kot ne pastoralne stvari. Biti župnik v eni taki župniji, kot je Zagorje, precej veliki, mestni tudi v nekem smislu, pa pomeni še marsikaj zraven. Počasi nekako tako zdaj svoje delo spoznavam. Predvsem pa se trudim, da bi nekako povezal to, kar je počel prej kaplan, ki ga zdaj v Zagorju več ni, predvsem pa tudi tisto, kar je lastno župniku, da se nekako to poveže in združi. Zdaj sem sam v zagorski župniji. Prej ste lepo povedali, da bova z današnjo oddajo poskušala še bolj predstaviti vas kot novega zagorskega župnika, da se bodo vezi še bolj stkale. Odkot ste doma? Kje ste preživljali otroštvo? Torej, moj dom je na Koroškem. Doma sem iz Slovenj Gradca. Tam sem tudi preživel otroška in mladostna leta. Pred dobrimi 30 leti sem bil tam rojen. Starša sta po poklicu učitelja, tako da nekako mi je bil ta stik z ljudmi položen že v domačo družino. Mama je profesorica angleščine, oče kemije. Delala sta pa v svojem življenju še nekje na drugih področjih. Jasno pa me je tudi zaznamovala domača družina. Imam še starejšega brata, ki je 11 let starejši od mene, pa 5 let mlajšo sestro. Družina vsakega človeka zaznamuje in tudi mene v nekem smislu je, pa tudi domače okolje na Koroškem se mi zdi, da je bilo po eni strani podeželsko, po drugi strani pa tudi Slovenj Gradec kot mesto, kjer je bolnica, kjer so bolniki, kjer so tudi razne ustanove, ena lepa priložnost, da sem nekako čutil, da mi to takšno okolje odgovarja in zdaj se veselim, ker je tudi Zagorje nekaj zelo podobnega.
Ste se šolali, predvsem v srednji šoli, v domačem kraju? Ja, osnovno šolo sem končal v Slovengradcu in po osnovni šoli sem se spraševal, kam naprej. Pa so ravno takrat v Slovengradcu pričeli za gimnazijo, tako da sem druga generacija gimnazijcev, ki smo se upisali v novo nastalo gimnazijo in uspešno tudi gimnazijo končal, torej doma v domačem kraju v Slovengradcu leta 2001. Kdaj pa ste se odločili, da boste šli na teologijo? Kdaj ste začutili v sebi to možnost, priložnost, čutenje, da vas je Bog nagovoril za ta poklic? Torej, takoj po srednji šoli, po gimnaziji, sem se upisal na filozofsko fakulteto, kjer sem študiral zgodovino. Hkrati pa sem že kar na začetku čutil, da morda bi želel poznavanje samo gotovih zgodovinskih dejstev povezati tudi z eno konkretno izkušnjo življenja in čutil sem, da je teologija pravzaprav tisto pravo področje. No in moj stric, ki je bil profesor na filozofski fakulteti na oddelku za psihologijo, mi je pomagal, da sem potem tudi se vpisal sporedno na teologijo in tako začel študirati teologijo. Jasno pa ne povem, jaz sem študiral teologijo kot laik, živel sem v svetu, iz Kamnika sem se vsak dan vozil na teološko fakulteto, in po 5 letih potem tudi teološko fakulteto končal. Šele potem pa sem se odločil, da grem v bogoslovje in da želim postati duhovnik. Kako pa je potem to zgledalo po končanju teološke fakultete in pot v bogoslovje, da nam malce predstavite? Seveda, se pravi, moja pot nekako do bogoslovja in potem do oltarja, do duhovništva, je povezana tudi s tem, da nekako sem želel res premisliti, je to tista pot, kamor ne grem v svojem življenju. Je pa seveda povezan klic, božji klic nekako, a ne, tudi s tem, da človek stopi na to pot. Če bi morda si samo želel, morda samo čutil, tukaj bi lahko bil, pa ne bi bilo tega božjega izziva, božjega poklica, človek tudi na tej poti morda ne bi mogel ustrajati. Zlasti se mi pa zdi en tak velik klic, pa ena velika spodbuda zame, so bili bolniki, ki sem jih srečeval v domači bolezni in čutil sem v nekem obdobju, ne kot zgodovinar, ne kot morda zdravnik, ne vem še kot kakšen drugi poklic, ne morem priti tem ljudem tako blizu, kot jim bi lahko prišel pa kot duhovnik. In tu se mi zdi, da je bila ena taka zelo močna spodbuda, no, ob vsem pastoralnem delu v domači župniji in tudi še v drugih župnijah, da sem potem spoznal, da je samo ozek študij teologije ali pa samo zgodovine zame premalo, da je potrebno dati tudi še kaj več in sem odšel v bogoslovje. Najprej v bogoslovje v Mariboru, potem pa tudi sem končal bogoslovje v Ljubljani in tudi bil potem leta 2011. posvečen duhovnika. Kakšni pa so bili takrat odzivi družine, prijateljev, znancev, ljudi, ki so vas obkrožali? Samo pozitivni? Torej, daleč od tega, iti za duhovnika v današnjih časih je pravzaprav en velik šok. Tako za družino, tako za okolje in tudi v mojem primeru je bilo tako. Ne povem, da domači nekako niso mogli prenesti tega, da ne bom šel morda po ustaljenih tirnicah, ampak da odhajam morda po malo drugačni poti. In nekako so me vedno znova tudi s svojimi odzivi preizkušali, ali sem dovolj premislil ali ne. Sploh se mi zdi, da v domači družini se je dalo čutiti, da bi si želeli drugače, ampak klic je bil močnejši, zato sem šel po tej poti naprej. In z veseljem povem, da tudi ko so domači videli, da nekako je to moja pot, so to tudi podprli pa sprejeli. Kakšno je stanje danes? Danes so domači veseli, da sem tu, kjer sem. So me že tudi nekajkrat obiskali v Zagorju, že prej kot kaplana. Tudi zdaj sta bila oče in mama že pri meni v Zagorju na obisku. In vidita, da je dejansko tukaj tisto poslanstvo in tisto mesto, kjer se čutim kolikor toliko uresničenega in veselega. In noben starš, ki vidi, da je otrok vesel, da je zadovoljen, verjetno ne bo nasprotoval več temu. Omenili ste, da je bila leta 2011, če sem si prav zapomnil, nova maša. Takrat ste bili posvečeni za duhovnika. Kako pa je bila videti ta nova maša? Kako je bilo s tem dogodkom? Kje se je to zgodilo? Kakšni so občutki, spomini na ta dogodek? Ja, nova maša je res ena velika prelomnica v življenju vsakega duhovnika. No, že prej mašniško posvečenje, ko dejansko postaneš duhovnik,
Bil sem posvečen v Ljubljanski stolnici 26. junija 2011. leta. Posvetil me je takratni ljubljanski nadškof dr. Anton Stres. Takoj zatem pa seveda sem imel novo mašo v domači župniji. Nova maša se ponavadi zgodi v kraju, kjer preživiš otroštvo in mladost, kjer je doma družina in tudi v mojem primeru je bila nova maša v Slovengradcu. Jasno pa, ker je bila moja pot zelo razgibana, ker sem tja do tega, da sem prišel do oltarja, dal skozi, če tako rečeva, mnoge župnije, se je potem zvrstilo kar nekaj ponovitev teh novih maš na raznih krajih, kjer sem se pravzaprav šel zahvaliti za gotovo izkušnjo dela v Gospodovem vinogradu, pa predvsem tudi prositi, da bojo ljudje nekako molili pa me spremljali naprej na mojih novih postajah, ki jih bo pod sabo prenesla. Tako sem imel ponovitev nove maše najprej v Kamniku, kjer zdaj živi moja družina in kjer sem tudi živel v študijskih letih, potem na Selah pri Slovengradcu, kjer sem bil kot bogoslovec 2 leti, v Sevcih nad Škofjo Loko, kjer sem bil diakon in pa v župniji Velika Dolina na Dolenjskem, kjer sem pa preživel tudi v času odločanja leto dni. Zdaj, ko ste v duhovniškem poklicu, imate neki vpogled v zadeve, kako potekajo in tudi kakšna je vaša vloga v tem življenju. Kakšen je vaš pogled zdaj, ko gledate svojega zornega kota na duhovniški poklic in kako sprejemate, pa tudi spremljate okolje, ki nas obdaja? Ja, duhovništvo se mi zdi, da je tako velika skrivnost, da nikoli ne moreš reči, da si pogruntal vse detajle tega poslanstva in poklica. Ne gre samo za službo, ki jo človek opravlja 8 ur, ampak gre pravzaprav za stil življenja, za poslanstvo, ki ga živi 24 ur na dan. In se mi zdi, da moramo nekako tudi videti v duhovništvu eno priložnost, ki jo vsak duhovnik živi kot eno službo ljudem, katerim je poslan. Mislim, da so že davno minile te podobe, ko je duhovnik bil gospod, ki je bil nad drugimi in prav je, da smo te podobe nekako presegli, pa jih presegamo. Duhovnik je eden izmed ljudi, vzet od njih, kot pravi tudi Božja beseda, pa hkrati postavljen za to, da daruje za njih sveto mašo, deli zakramente, predvsem pa, da jim prihaja naproti za to, da bi imeli življenje, tisto pravo življenje z veliko začetnico in da bi ga imeli v obilju. In se mi zdi, da vidim, da si želim za vsako postajo, kamor me Bog postavi, da bi delček tega življenja z veliko začetnico lahko prinesel. Zdaj je v mojem primeru to župnija Zagorje, pa župnija Sveta Planina. In kot duhovniki imate neko stalno mesto v župniji, če se lahko tako izrazim. Niste tako, da bi vas selili iz leta v leto, kot to počnejo s kaplani. Se pravi, da boste pri nas, če ne bo kakega drugačnega režima, kar nekaj časa. Ja, to je vse v Božjih rokah, kako je z našim prebivanjem v gotovi župniji in delovanjem. Je pa nekako tako v cerkvi ustaljena stalnica, da se kaplan malo bolj pogosto menjava, običajno na leto 2, morda 3 celo. Župnik pa ima neko gotovo stalnost. Logično pa lahko tukaj posežejo vmes tudi še drugi dejavniki, ko je morda lahko drugače, da gre za kako bolezen recimo, ali pa tudi, da te morda škof in škofija potrebuje na kakem koncu nekoliko bolj. Ampak jaz zdaj mislim, da v mojem primeru računajo, da bom tukaj malo dlje časa ostal, kot pa sem bil kaplan. Kaplan sem bil 2 leti, gotovo moreva tem letom dodati še kako leto zraven. Običajno je župnik nekje na župniji od 10 pa tja do 20 let. Vsi zdaj živimo v istem okolju, pa tudi v modernem svetu, svetu potrošništva, razvrednotenja vrednot in podobnega. Kako pa vi kot duhovnik gledate na ta utrip življenja, na ta ritem življenja, na skušnjave, ki človeka pripeljejo v kakšno situacijo? Ne nazadnje ste tudi vi samo človek in ste na dosegu vsega, kar ima vsak običajen človek. Res je, današnji svet razvrednoti mnoge vrednote, vidimo to in ono, ampak zdi se mi, da je potrebno ob tem videti tudi mnoge priložnosti, ki pa jih današnji svet tudi ponuja. Vedno vidimo lahko v vsakem času tako ene pozitivne učinke,
pa tudi negativne. Ne? In če ostaneva morda najprej pri teh pozitivnih, koliko je danes pravzaprav priložnosti, glede na naše povezovanje, imamo računalnike, mobitele, v tem moramo videti tudi najprej priložnost, ne? Da se lahko morda še bolj povežemo, da lahko imamo hitreje medsebojne stike, da si lahko s tem še bolj pomagamo. Jasno pa, kot ste omenil, je pa tudi čas, ko so se mnoge vrednote podrle, mnoge lestvice vrednot padajo in tu se mi zdi pa, da je res ena velika priložnost, da cerkev pomaga današnjemu človeku, da te vrednote vnovič pozna kot vredne, da jih živi in da mu jih pomaga konec koncev tudi vzpostaviti v njegovem osebnem življenju. Zdi se mi pa, da so v življenju mnoge situacije, ko moraš na novo odkriti, kje je smisel življenja in na novo postaviti tudi eno lestvico vrednota. Ne? Bodi si, da to pride kaka bolezen vmes, bodi si, da se zgubi služba ali pa morda tudi, da se zgodi to in ono in takrat je potrebno na novo videti, kaj v mojem življenju resnično šteje. In tu se mi zdi pa, da je tudi ena velika naloga cerkve in vseh nas, da ljudem pri tem pomagamo. Ko pa ste omenili tudi razne skušnjave, težave, s katerimi se vsi srečujemo, je prav, da tukaj najprej povemo, da smo vsi ljudje, da vsi nekako doživljamo boje, bitke za to, da bi nekako živeli tiste prave vrednote, ki jih prepoznavamo kot prave, ampak osebno se mi zdi, da tukaj pa tudi pride naproti vera, na katero se lahko človek vedno znova nasloni tudi v takih trenutkih in zaupa, da mu tudi Bog pomaga. Jasno pa, ob Božji pomoči mi ne smemo pozabiti tudi na svoj lastni angažma, ki ga moramo ravno tako vložiti, ne, da tudi po naših lastnih prizadevanjih morda spremenimo kako stvar ali pa morda tudi ohranimo neko držo in če si človek iskreno prizadeva, moramo zaupati, tudi Bog nam bo pomagal. Kaj pa mladost v vašem poklicu? Je to v danem trenutku zdaj prednost ali slabost? Jaz mislim, da je ena velika prednost. Predstavljajte si biti župnik na tako veliki župniji, kot je Zagorje, pa imeti kakšno desetletje ali dva ali tri, celo več, pomeni dejansko eno hudo breme v smislu, da človek dejansko ni več zdravstveno toliko sposoben, morda tudi fizično čisto ne. Je pa res, da bi lahko bilo pa to plus v smislu ene modrosti. Ampak, ko gledam zdaj tudi mojo mladost v tej situaciji, sem Bogu hvaležen, da dejansko mi daje mlada leta, da lahko z neko fizično, čisto tako kondicijo zmorem to in ono v tej župniji, kar bi mi bilo sicer onemogočeno, če bi bil nekoliko starejši. Kaj pa celibat, ki ga mora vsak duhovnik v našem okolju, v naši veri sprejeti? Kako vi gledate na to, kako ga doživljate, kako se z njim spopadate? Ja, celibat je gotovo eno zanimivo vprašanje duhovništva. Logično je, ko se duhovnik odloča za svoje pot, se odloča za duhovništvo, uračuna pa že nekako tudi, da bo živel celibat. Na nek način tudi zakonci uračunajo, ko se poročijo, da bojo zvesti drug drugemu. In se mi zdi, da ko gledamo na življenje kot tako, vedno nosi en del odpovedi s sabo. V nobenem stanu, v nobenem poslanstvu, kjerkoli se človek znajde, v celoti ne moreš delati sem tistega, kar ti je všeč, kar ti paše, kar ti trenutno godi, ampak neka odpoved spremlja tudi vsak stan in vsake poslanstvo. Zdi pa se mi, a ne, da tudi celibat, ki ga duhovnik sprejema, nekako daje več priložnosti za to, da lahko še bolj živi kot duhovnik. Lejte, en konkreten primer vam povem, pa to pojasnim. Ko sem zdaj župnik v Zagorju in ko imam od jutra do večera dela takega in drugega, ko je tukaj množica obveznosti, bi mi verjetno zelo malo časa ostalo še za družino, če bi jo imel, za ženo, za otroke. In znotraj tega vidim, da dejansko je tako prav, kot je. Je pa res, da celibat ni neka stvar, ki bi bila v cerkvi ugrajena v samo bistvo cerkve, ampak je stvar, ki je nekako nastala skozi zgodovino in je značaja discipline, disciplinarnega značaja torej, in je možno, da jo cerkev tako odpravi ali pa ohrani. To je pa seveda stvar papeža, ki nekako o tem odloča in tudi ustanov v Vatikanu.
Ali je lahko duhovnik ob vseh pravilih, zakonitostih, ki jih mora živeti, ob zgledu, ki ga mora dajati drugemu, v sebi svoboden? Ja, jaz mislim, da dejansko človek seveda lahko ohranja svobodo, ker se mi zdi ena zelo lepa misel, ki sem nekje prebral, da je tista največja svoboda, da lahko rečeš vedno bližnjemu da. Vemo, da če človek ne moreš reči bližnjemu da, da se skriva za tem in onim, čutiš eno notranjo tesnobo, ne? In želim si, da bi kot duhovnik nekako vedno ohranil to svobodo, da bi lahko bližnjemu prišel naproti tam, kjer me morda potrebuje. In če to naredim, potem čutim, da sem izpolnil svoje poslanstvo in se čutim ob tem tudi lahko zelo svobodnega, ker me notranje ničesar ne bremeni. Česa pa si duhovnik lahko želi, če pogledava zdaj malce širše? Katere so duhovnikove želje? Tisti, ki imamo običajno življenje oziroma nimamo nekih strogih omejitev in zapovedi, si želimo marsikaj. Je tudi pri duhovniku kaj takega, kar si lahko želi, po čemer hrepeni? Gotovo, želje ostanejo vse, kakšne bi bili, če naj bi sanjali v življenju. Vsi si moramo privoščiti sanje in želje in tudi konec koncev nas to nekoliko motivira v življenju. Tudi duhovnik ima želje in ima sanje. In moje želje in sanje so kaj drugega ne prej kot duše. Da bi čim več ljudi spoznalo Boga, predvsem pa, glejte, tudi tisto lepo, čudovito, človeško, življenje, ki ga lahko živimo v neki skupnosti. Se mi zdi zelo prav, ne, da nekako spoznavamo, da je lepo biti skupaj, se veseliti tega, da smo drug drugemu podarjeni, nekako videti neke globlje vrednote v življenju. In to so tiste želje, ki si jih jaz želim, da bi morda tudi po meni morda kdo spoznal eno veselje do tega, da lahko pripada nekemu občestvu, da so notri zdravi, lepi odnosi, po drugi strani pa tudi, da tukaj ne gre samo za čisto človeško mrežo, ampak da dajemo tudi te človeške mreže eno globino in konec koncev tudi en globlji smisel. Glede veliko zadolžitev, ki jih imate tudi v Zagorju, ker ste sami, ali lahko tudi kot duhovnik kdaj rečete, da vam je kakšna stvar zoprna, da vam ni blizu, da je ne delate radi, pa jo morate? Brez dvoma, da to smem reči in tudi moram reči, če sem iskren. Vsak človek ima kake stvari, ki jih ima nekoliko raje in tudi kake stvari, ki jih ima malo manj raje. Je pa res, da je potrebno pa vzeti v vsaki službi, kjerkoli človek je, pa vse stvari v kompletu. In tudi jaz skušam v svoji službi imati vse v kompletu. Kaka taka stvar, recimo, ki mi je morda manj všeč, je morda zdaj, ko se je začela kurilna sezona, kurjenje peči, pa spravljanje drv, ampak moram pohvaliti moje župljane, da mi pri tem tudi zelo pomagajo. Omenili ste službo. Duhovništvo je vaša služba, pa tudi način življenja. Če lahko malce posežem še v to splošno stanje in razmerje pri duhovnikih. Kako je z vašim zaposlitvenim statusom, z delovno dobo, zdravstvenim zavarovanjem, pa ne splošno vašim, ampak na duhovniški ravni? Torej, vemo, da duhovniki kot taki ne dobivamo nobene plače, duhovniki kot taki živimo od darov ljudi in tudi ne uživamo nekega zaposlitvenega statusa v odnosu do župnije ali do škofije. Smo preprosto dani sicer in poslani v cirkev, je pa tako, da zdravstveno zavarovanje imamo pa urejeno. Zdravstveno zavarovanje imamo, teče nam pokojninska doba in nam tudi nekako škofija plačuje in tudi sami dodajamo k temu vsake toliko časa, da smo tudi pokojninsko zavarovani. Ne povem pa, da je tista osnova, po kateri smo zavarovani, najbolj osnovna, tako da recimo, če se duhovnik upokojini, ima neke zelo visoke penzije, kot bi morda kdo pričakoval, ampak je nekako potem tista mesečna pokojnina zelo nizka, morda par 100 evrov, 200, 300 evrov maksimalno, če govoriva zelo konkretno. Pa tudi recimo duhovnik kot tak ne gleda najprej na te materialne stvari, ampak njegova skrb je za duhovne, ampak ker smo ljudje z dvema nogama na tleh tudi, moramo tudi včasih uračunati kako tako stvar.
tukaj nekako se moramo najbolj nasloniti na ljudi, ki nam prihajajo naproti. In ne morda jaz tudi to priliko izrabim, pa se zahvalim tudi vsem ljudem, ki mi pomagajo v župniji Zagorje, zato da župnija normalno funkcionira in tudi na Sveti planini, pa tudi zato, da meni ničesar ne manjka. Dobrotnikov je veliko in se mi zdi, da v tem smislu se toliko bolj čutimo povezani med seboj. Jaz potrebujem ljudi, ki mi prihajajo v tem in drugem naproti, ljudje pa tudi mene za zakramente in za to, da jim prinašam Boga. Danes, ko naše gledalke in gledalci prvič spremljajo današnji intervju, je dan reformacije. Jutri pa bo dan spomina na mrtve. Kakšno sporočilo, če pogledamo z verskega vidika, nosi v sebi ta praznik? Ta praznik nosi zelo lepo sporočilo. Znotraj cerkve imenujemo ta praznik 1. novembra praznik vseh svetnikov. Želimo se spomniti, da so tudi mnogi naši pokojni, bratje in sestre, morda starši, stari starši, pri Bogu, da so dosegli svetost in da so tako lepo živeli, da jih smemo klicati tudi mi na pomoč v naše življenje. Če pogledamo naše koledarje, ki imajo 365 dni ali 366, je tako, da v koledarju so zapisana gotova imena in gotovi svetniki. Morda ti naši pokojni niso zapisani v koledarjih, pa mi zelo globoko v svojem srcu čutimo, oni so tako lepo živeli, da gotovo ne morejo biti kaj drugod kot pri Bogu in zato se jih tudi na ta dan želimo posebej spomniti. Hkrati pa tudi mi ob njihovem lepem zgledu dobiti morda nekaj navdiha, da bi tudi mi lepo živeli v življenju. Najprej čisto, da bi želeli udejanja tiste človeške kreposti, če smo pa verni, pa morda tudi, da bi na tem verskem področju morda tudi uresničevali kakšen korak naprej. Ali je dogajanje o prazniku vseh svetnikov po župnijah po Sloveniji približno podobno? Se to v Zagorju razlikuje od krajev, kjer ste že bili? Gotovo je glede na posamezni kraj lahko praznovanje tudi nekoliko drugačno. Recimo, ko sem bil prekaplan v Grosupljem, torej prejšnje leto, smo tam imeli precej več pokopališč, kot jih imamo tukaj v Zagorju. To vemo, da je samo pokopališče v Zagorju, še skupaj s Kisovcem imamo to pokopališče nekako, še s kakim okoliškim krajem. Ko sem bil pa torej v Grosupljem, pa je skoraj vsaka podružnična cerkev imela svoje pokopališče in to pomeni, da smo hodili precej okrog od pokopališča do pokopališča in tam blagoslavljali grobove. No, v Zagorju bomo gotovo se srečali lahko z ljudmi, tako pri svetih mašah ta dan, bo več svetih maš, bodo praznične svete maše, pa tudi potem se bomo lahko srečali ob molitvah na pokopališču, ko molimo za rajne. Vsekakor pa je neka stalnica ob tem prazniku vsaki župniji, da se odvijajo svete maše, da se molijo rožni venci in tudi ena stalnica, da duhovnik pride na pokopališče, da tam blagoslovi grobove in da vsi skupaj zmolimo tudi za pokojne, ki čakajo vstajenja. Vi kot duhovnik ste pri ljudeh v vseh njegovih obdobjih življenja. Otroke krstite, jih spremljate skozi vse zakramente, zakonce, poročite, zraven ste pri smrti oziroma pri pogrebih. Kako vi doživljate to pestrost poklica, če se lahko izrazim, da ste zraven pri vseh srečnih, veselih in žalostnih dogodkih in kako to vpliva na duhovnika? Ja, mislim, da je že v vprašanju delno podan odgovor. Biti zraven, ne? Biti zraven, tu se mi zdi zelo ključno za vsakega duhovnika, da začuti lepoto ob tem, da si zraven ob različnih obdobjih življenja. In se mi zdi, da tudi, ko si kot duhovnik, tako ob krstu, ob rojstvu, ob veselju, ki spremlja tudi vsako novo življenje, potem ob poroki, ki nekako spremlja morda tudi eno veselje, da bosta dva mlada začela skupaj graditi svojo družino, tudi da je takrat polno enega navdušenja in ljubezni, pa potem tudi tista zadnja obdobja v življenju, morda bolezen, staranje, potem tudi smrt. To daje duhovniku en globlji pogled v celovitost življenja kot takega. Je pa res, da nekako je ena umetnost, ki se je moraš naučiti, da znaš preklopiti včasih zelo na hitro iz enega veselega dogajanja v žalostno in obratno in ohraniti tisto notranje veselje, ki pa veje iz Evangelija.
predlagam, da naj in današnji prijeten pogovor skleneva še z osebno noto. Kaj vas sprošča? Kaj počnete v prostem času? Kaj je tisto, kar radi počnete, ko ne opravljate neposredno svoje duhovniške službe? Ja, zelo rad imam kak sprehod v naravo in tudi si želim morda v teh počitnicah, to so še počitniški dnevi zdaj, jesenske počitnice, da bom morda našel tudi kak trenutek, ko lahko grem preprosto v naravo in se tudi ob tem nekoliko sprostim. Hkrati pa človek tudi, če odide na kak sprehod, če odide malo ven od papirjev ali pa od težav, ki jih doživlja morda, ne samo v župnijski pisarni ali pa tudi pri ljudeh, v naravo in vidi, kako velika je, ob tem tudi, kako veliko nam daje Bog stvarnik, pozabi na kak problem in se sveš vrne nazaj. In tudi jaz si želim, da mi morda po kakem sprehodu, morda tudi po kakem trenutnem oddihu, človek stopil nazaj z veseljem in z novo močjo potem opravljal svoje delo naprej. In se mi zdi, da takih sprostitev pa vseeno je še nekaj priložnosti, da jih tudi najdem tu in tam. Na začetku pogovora sva omenila tudi vašo družino. Glede na to, da prihajate iz izobražene družine, je bilo to pri vaši odločitvi, pri vašem življenju prednost ali mogoče slabost? Gotovo je eno in drugo potrebno pri tem poudariti. Prednost je gotovo v tem, da človek nekako že v domači družini srka neko omiko, neko kulturo, se pravi tudi, da nek stil življenja se živi po povezavi s knjigami morda, tudi z raznimi prireditvami, ki smo se jih kot mladi udeleževali skupaj s starši. Gotovo s tem dobi en čut, da si je potrebno prizadevati še za kaj več, kot morda samo za tisto golo preživetje za hrano in pijačo. Po drugi strani pa morda tudi slabost, ker si toliko bolj na očem vsem, ko se odločaš, poglej sin od učiteljice ali pa od očeta, ki je bil potem že v vojski v službi, gre po tej poti in s tem si morda še bolj izpostavljen. Ampak človek, če čuti v svojem srcu en poklic, če se čuti o tem mirnega, uresničenega, tudi tega več ne skriva in tudi to konec koncev preraste in premaga. Ob koncu najinega pogovora se vam najlepše zahvaljujem za to, ker ste se prijazno odzvali našemu povabilu. Upam, da bova imela podobnih pogovorov še kaj, da bova predstavila še kakšno temo našim gledalkam in gledalcem. Seveda pa vam želim še veliko pozitivne energije, da boste župnijo Zagorje dobro vodili tudi vnaprej. Hvala lepa, Tomaž, za lepe želje. Tudi jaz upam, da se bomo še kdaj v takem krogu zbrali, da bomo gledalcem še to in drugo povedali. Predvsem se mi zdi, da je tudi to področje medijev ena lepa priložnost, da pridemo naproti še večjemu krogu ljudi. Vemo, da v cerkvi se srečujemo z ljudmi, ki lahko pridejo v cerkev, morda pa tudi ta najina beseda, zdaj, ko sva jo izrekla, seže do kakega bolnika, ki je morda doma na bolniški posteli, tudi morda do koga, ki teže pride v župnijo, pa tudi vse te lepo pozdravim ob tej priliki in želim tudi vse dobro na njihovi poti, pa tudi Božjega blagoslova. Predvsem pa želim, da bi si vsi gledalci, vsi, ki najo gledajo in spremljajo, še bolj morda prizadevali, da bi našli v življenju tisti pravi smisel, mu sledili, tudi praznik vseh svetnikov nam o tem govori, da nekako vsi moramo proti temu smislu in samo po tej poti naprej. Hvala za pogovor. Vam, drage gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost in prijetne ter mirne praznične dneve vam želim.